Za začetek, ali jutri pričakujete podpise 50 poslancov, so možno še kakšna presenečenja glede na današnje organe strank, ki ste jih čakali? Torej, svet Slovenske demokratske stranke je pravkar sprejel sklep, da sprejemo koalicijsko pogodbo. To je glede na naš statut osnova za to, da se jutri podpiše ta koalicijska pogodba z ostalimi štirimi partnerji. Na tej podlagi bodo nastali tudi formalni pogoji za to, da se vloži za prihodno sobotno sejo državnega zbora kandidatura za predsednika vlade. Torej, presenečen več ne. Ali pričakujete proti kandidata, bom rekla? Torej, kadar je za presenečenja, jih običajno vi prej odkrijete kot mi, pa da bi sami povedali. Samo še vprašanje na koalicijsko in na upokojence. Slišali smo včeraj, danes nekatere ekonomiste, potem tudi sindikaliste, 800 milijonov privarčevanih, da brez rezov plače pokojnine ne bo šlo. Torej, kaj ste lahko v koalicijski pogodbi obljubili Desusu za upokojence, da so pristopili, da so zadovoljni s izkupičkom? Torej, koalicijski partneri ali pa potencijalni koalicijski partneri so svoje predloge ali pa dodatke koalicijski pogodbi na veliko razlagali tekom pogajanj, tako da pravzaprav vse poznate. Kar se tiče usklajevanja ali pa začetka usklajevanja okvirov za rebalans proračuna za letošnje leto, naj rečem, da so te številke, ki se zdaj pojavljajo, so številke iz delovnih dokumentov. Zdaj s tem ni niti nekega dogovora, ker te razprave nismo zaključili, niti ni še formalnega predloga rebalansa, na to bo treba počakati, končno nimamo še niti koalicije, nimamo niti še vlade, ki lahko formalno tak rebalans proračuna. Predlaga je pa popolnoma jasno, da bo potrebno še posebej letos tako varčevati, kot narediti vse, da več ustvarimo. Ne samo eno, ne drugo, ni dovolj, oboje potrebujemo. In kot sem dejal že takrat, ko smo začeli ta pogajanja, je treba varčevati tako, da to čim manj prizadene ljudi in da se najprej postrgajo tiste rezerve, kjer stvari lahko mirno funkcionirajo brez nekih dodatnih standardov ali pa normativov. Jaz se pozdravljam na to, da smo sredi našega prejšnjega mandata, tam nekje leta 2005-2006, zaprli proračun z 8 milijardami. So bistveno manj denarja, kot pa smo ga porabili na leto v zadnjih letih, pa so vsi sistemi funkcionirali. Če tukaj odštejemo nekatere socialne izdatke, ki so bili upravičeni v teh zadnjih časih, še vedno ne pridemo do 2 milijard, koliko smo več porabili od tega, kar smo ustvarili. Torej, to, da bomo z rebalansom proračuna skrčili izdatke na neko razumno mejo, ne pomeni, da bo karkoli propadlo, oziroma da je treba, da karkoli propade, ker je s tem denarjem Slovenija povsem normalno funkcionirala nekaj let nazaj in ni bilo nobene krize. To je treba imeti pred očmi, kadar se govori o tem, kaj pomeni 800 milijonov. Je pa seveda varčevanje prvi ukrep, ki ga lahko narediš enkrat. Potem pa, če hočeš stvari peljati naprej, oziroma če hočeš zagnati ponovno rast, je treba več ustvarjati. In ta koalicijska pogodba se v glavnem s tem ukvarja, kako na novo zagnati gospodarsko rast, ki je edina realna osnova blaginje in ki je edina omogoča novo zaposlovanje, vsako novo delovno mesto v Sloveniji pa je majhen korak v izhodu iz krize. To je osrčje te koalicijske pogodbe, je sicer dolga, ampak če zadevo strnemo na bistvo, je osnovno geslo, rast in delovno mesto. Gospod Janša, jutri bo imel tiskovno konferenco predsednik države. Zanima me, pričakujete, da bo predlagal vas za mandatarja. Boste presenečeni, če vas ne bo? V skladu s slovensko ustavo se predsednik države po volitvah posvetuje z vodji poslanskih skupin in na tej osnovi predlaga kandidata za predsednika vlade. Predsednik je že enkrat oziroma enkrat in pol to priložnost uporabo v teh zadnjih dneh je ni uporabo, čeprav mislim, da je neka realna možnost v parlamentarni demokraciji, ker je veliko strank, zato da predsednik države predlaga predsednika vlade, šele takrat, ko te stranke dosežejo nek dogovor, oziroma ko podpišejo koalicijsko pogodbo ali pa jo vsaj parafirajo in s tem nastane možnost za formalno večino. Torej,
Jaz obžalujem, da se ta pristop ni uporabil na samem začetku, ker bi morda Slovenija kakšen mesec prej dobila vlado. Torej vi ne pričakujete, da bo to predlagano? Kot že rečeno, predlog pride po posvetovanju in tega posvetovanja ni bilo, zato jaz mislim, da takšnega predloga tudi ne bo in zdaj tudi popolnoma vse. Jaz imam še vprašanje, gospod Janša, glede kadrovanja. Pravzaprav mnoge stranke so rekle, da kadrovskih razdelitve ni v koalicijski pogodbi. Zanima me, ste se sploh kaj ukvarjali s tem, kdo bi bili ministri v vaši bodoči vladi, če boste seveda potrjeni? To je najbolj pogosto vprašanje. Ne? Še stotič odgovoril, da je bilo treba najprej doseči dogovor o tem, kakšna sploh vlada bo. In če bo jutri podpisana koalicijska pogodba, s tem šele nastanejo pogoji za to, da to vlado formalno oblikujemo oziroma da ji damo osnovo v zakon o vladi. In jaz upam, da bo potem v naslednjih dneh državni zbor sprejel spremembe zakona o vladi na tej podlagi, pa je seveda potem možno oblikovati tudi konkretne predloge. Niti formalno jih ni prej možno vložiti. Tako da ti pogovori in ta pogajanja, če hoče, se bodo pač nadaljevala. In seveda, dokler nimate predsednika vlade, ki predlaga listo ministrov, ne, je tudi vsak formalen korak na mogoče. A pa je, bom z druge strani poskušala, a je verjetno špekulacija novinarjev, da bi SDS kot najmočnejša stranka v koaliciji predala gospodarstvo v drugi stranki, finance, zunanje zadeve in obrambo? Kot že rečeno, na ta vprašanje bom odgovarjal, ko bomo tam in ko bodo tudi formalni pogoji za to, da sploh oblikujemo takšne predloge. Kakšne zaveze pa boste še zahtevali od koalicijskih partnerjev poleg koalicijske pogodbe? No, ta koalicijska pogodba je dokaj temeljita. Ne? Tako, ko gre za načela, kot ko gre za ključne cilje, ti so tudi merljivi. Ne? To koalicijo, če bo nastala, boste lahko po teh ciljih realno ocenjevali. Gre za to, da smo se zavezali, da bo Slovenija v tem mandatu, kolikor bo pač dolg rasla hitreje od Evropske unije. Koalicija se je zavezala, da bo zmanjšala brezposelnost in ustvarjala novo delovno mesto oziroma zagotovila pogoje za to. Koalicija se je zavezala, da bo stabilizirala slovenske javne finance in ponovno omogočila, da Slovenija tudi na mednarodnih finančnih trgih nastopa kot kredibilen faktor. Če čez dve leti ti cilji ne bodo doseženi, potem tudi te koalicije ne bo več. Kako je to, da se bodo potrdili? Pričakujem, da bo vsak koalicijski partner, če bo koalicijsko pogodbo podpisal, potem tudi zavezan k njenemu izvajanju. Pa to seveda prostovoljno odločitev vseh, ne samo iz teksta, ampak tudi iz vzdušja, če hočete, pa tudi samega načina teh pogajanj, je zelo jasno izhajalo, da to ni koalicija, kjer je nekaj strank plus nekaj dodatkov, ne, tako kot je bilo to v prejšnjem mandatu. To je pač koalicija enakopravnih partnerjev, ki bodo vsi imeli realno težo tako v vladi kot v sami koaliciji in bodo vsi tudi odgovorni za izvajanje programa. Pojavile so se tudi govorice, da naj bi poslanci desne sredine označevali glasovnice v soboto, ali to drži, kako to komentirate? To je še en od stotih govoric, ki so se pojavile in sploh ne bi komentiral. Jaz mislim, da bo glasovanje, ko bo do njega prišlo, popolnoma v skladu z ustavo.